Brežiška občina ima 68 km meje s Hrvaško in več mejnih prehodov. Težave, ki jih poostrena kontrola prinaša domačinom, so dostopnost do lastnih domov, to se pravi, ne more do svojih hiš zaradi kolon, potem tudi veliko ljudi hodi v službe na Hrvaško, v šole na Hrvaško, prestop meje in dejansko moj cilj na našem sestanku je bil zagotoviti in neko normalno življenje nam krajanom, ki živimo v meji. Sprejeli so rešitev za zagotavljanje dostopnosti do lastnih domov, oskrbo potnikov z vodo in dostop do sanitarij. Ministrstvo za infrastrukturo, direkcija bo postavila dodatne table, zagotovila semaforje pred naselji, zagotovila sanitarije, koše in to sem naročil in se dogovoril, da bo narejeno še pred temi prazniki, prvomajskimi prazniki. Za režim na avtocesti pred največjim prehodom Obrežje je pomembno, da bo ta varovalni pas bil vedno odprt, ki ga bo morala seveda policija z svojim usmerjenjem. Drugi ukrepi pa so, da se bo z dodatnim informiranjem, mogoče tudi semaforjem ali pa fizičnim, nekako zagotavljalo tako, da več ne bojo kolone v vseh, ampak da bojo pred vasmi in se bo seveda spuščalo v samo vas na mejne prehode toliko ljudi, koliko bo seveda tudi pretočnost mejnega prehoda. Ker je mednarodni prehod Obrežje tako obremenjen, potniki izbirajo tudi bližnji maloobmejni prehod Slovenska vas. Želja krajevne skupnosti ali pa lokalne skupnosti je, da se uredi dodatni mejni prehod, bodi si maloobmejni. Kot je bilo rečeno, je to dolgotrajen postopek, vprašanje, če bo izvedljivo. Druga stvar, pozvali smo policijo, da dejansko vsakodnevno imajo odprte, bom rekel, tri vstopne in izstopne točke, dejansko po potrebi, dejansko se pojačajo ekipe na mejni kontroli. Če bo volja med Slovenijo in Hrvaško, se lahko kakšna rešitev najde tudi v okviru nekoč sprejetega SUPS-a, sporazuma o obmejnem sodelovanju, meni brežiški župan. Z moje strani je tudi apel, da se čim prej te mešane komisije dogovorijo, države med seboj in da najdejo skupno rešitev, kako to pretočnost preko mejnih prehodov povečati, kajti v nasprotnem primeru bomo ponovno tako gospodarstvo kot lokalna skupnost kot turizem trpela ob meji. Ob naštetih ukrepih na notranjem ministrstvu preizkušajo še tehnično rešitev za izvajanje nadzora potnikov kar na avtobusih, kar bi skrajšalo potreben čas. Take rešitve zdaj nima še nobena druga država na šengenski meji, Slovenija pa naj bi jo začela izvajati v poletni turistični sezoni, je povedal Špenga.